Kan du? Živjo, družba, Peter spet z vami. Danes smo pa cela ekipa, štirje smo. In sicer še tukaj z mano je en nov član, Aleš, sestrca Ema, tamle je Ivo še. In gremo, smo na tole dol, ko vidite, je Savinjska dolina. In smo pri kmetiji Radušek, meni se je Radušek, neko se ne glasi. In gremo na Raduho. Ful bo dober, tako da morate ostati z nami do konca. Gremo. Koča na Loki piše urco pa pol. Tam smo pa nekje na pol poti. Na Raduho. Se bo pa že razgledi zdajle. Že lahko malo uživamo. Danes pa kar naša četica koraka, kaj nas je tok. Pa prav tako pomladansko vzduši se, ptičke sliš, pa nas kako dihamo. V tele prve klance. Ima si ga pa malo bolj na izi vzela. Od začetka se kar dobro spnemo, tako da se hiter ogrejemo. Tako da se ne preveč oblačate. Je pa krasen gost je tale, tako zračen, lep. Lepo skrbijo za njega. Zdaj se pa še lahko odpeljete, tako križiša. Ampak vedno, ko sem šel, je bil tle še sneg. Če imaš pa Toyota ali pa Subaruja, gre pa tudi vsemle. Mi, ki smo bili z Oplom, smo mogli veliko nižje pustiti avto. Počas prihajamo v snežne razmere. Še zmer smo vsi. Nekaj pa bo še klanca, ne? Tole moram pokazati, kaj se lepo vidi. S tem je fovša, ne? Proč tale malo lev, ki je malo nižji, je Dleskovc in tisti Dleskovška planota tam okoli. Če vas zanima, v desnem kotu gor imate video, s podobnim izletom, kot danes, tako, tako, po snegu, lahko pa tudi za poletek, super družinski izlet. Ta zdaljna ravnost je Rogatec, malo desno je Alpenatka, bom dal tudi video, ki smo šla z Mitetom, tole ravnost je Menina planina, bom tudi dal video, piš, ga, čisto že domač tle, ampak tole pa ne vem, kva je. Gol te verjetno niso ali pa so, ne vem čisto očno. V glavnem, mi gremo pa tlele, kaj sem za dostavo. Tole pa ena čudovita planina. Da ne vem, se planina na Loki imenuje, kaj koče na Loki. Ampak tukaj res tako prav kraj je. Thank you.
Kaj lepa koča. Sem pa četrti šla gor, pa prvič da je odprta. Igramo pa kar tle naravnost, pa levo gor. Tlele pri koči smo na slabi polovici poti. Imamo še urco, oziroma slabe dve urci do gore. Tukaj se pa takole levo gor zavija. Pa spet malo zadiha. Pot je sicer tamle malo desno, bo ki imamo kar tlele gor vrezel kaj kupno, da nam ne drsi toliko. Mogoče pa še zdaj le povem, da je pa Raduha, po mojem mnenju, eden najlažjih 2000-akov tudi po zim. Pa zato ne smučar je ful priljubljen. Tako dobrodošli na Savinjskem koncu. Se pa začenja odpirati. Smo pa že tako visok, tam slabih jura 700 verjetno. Spet polno nebo črt. Ja, tako lepa. Mi pičimo gor. So pa razgledi, so pa nevredni, pa toplo, zaznot. Tole se nam pa prvič cilj pokaže. Veliko Raduha. Mi gremo tle še malo gor, pa pa v bistvu levo prečmo. Zdravo. Še. Pogled proti Koroški. Tole peca, oziroma ne, peca je verjetno tista le zadi. Ali pa je tale. Mislim, da je ona zadi. Tole pa naš cilj. Še malo.
tole je Peca, Olševo, Olševa, od tiste Avstrije pa je Košuta, zadi pol so Karavanke, pa Julijske Alpe, ne Triglav, to visoke Kamniške, to je veliki vrh, pa Dleskoška planota, zadi je Velika planina, Rogatec, Menina planina, Golte, Uršla gora, pa en kup ljudi na Raduhi. 2062 metrov. Gospa Nevenka, vašega moža sem na Raduhi našel. Živjo! Takole, navžili smo se, razgledal sončka, malo smo se pogovorili in gremo počas proti dolin. Vmes pa še kaj lepega postane. Alpsko-smučarski odsek Planinskega društva Borovnica. Evo ga, pa še leš. Je tudi lušten za posmuče dol, če si upaš pa če znaš. Drugač pa tukaj dol smo zdaj že nazaj pri koči. Prvič, ko sem šel gor z Lukatom, sva šla enkrat malo po sneženju in je bilo vse tlele prevoženo od motornih sank, sva folila in sva šla tle naprej gor. Pa sva pa tako levo gor prečla in sva se pol poti pridružila šele na Mali Raduhi. Tako da po koči levo. Zadnje cajte obiskujemo hribe, ki so polni, živjo, ko so polni ljudi. Tlele pri koči smo se pa zdaj prav fino zasedeli. Po mojem ene dve urce smo odsedeli na ležalnikih, malo pojedeli, malo popili. Pa gremo nazaj dol proti avto. Enim je pa lušten. Evo, mi smo nazaj pri teli kmetiji, Radušek, nekaj tazga. V glavnem ful dobra tura, sonce, meni si, da spoh lepš ne bi mogli biti. Tako da enostavna tura, tudi po mojem za družinski zgled, sicer pač 3 ure približno traja. Tudi pa to, no. Bo malo Aleša, evo, da še je Aleša. Super je bilo, vrhunsko, res. Lep vreme, lepa družba, super družba, to je to. Odlično, hvala. Ivo, kje si? Pravo mi je. Še koča je bila tako, da je popolno. Evo, je mrzl pere dobo. Jaz bom pa sam potrdila. Evo, pes. Sej, ja. V takem vremenu itek nimam ok. Tako da, nič, ostanite z nami še. A ja, hvala, ker ste ostali z nami do konca. Pa se kmalo vidimo, ne. Lep pozdrav. Čau. Čau.